To je privlačen naslov. Severnokorejski vlak, ki je dostavljal balistične rakete, uničen v Sibiriji. To bi bil operativna mojstrska poteza Ukrajine v vojni, ki je že polna ukrajinskih operativnih mojstrskih potez. Zdi se, da bi to rešilo eno največjih težav, s katerimi se Ukrajina trenutno sooča. In zdi se, vsaj za zdaj, da to verjetno ni res. Vendar pa se drzne operacije specialnih enot pogosto rodijo iz smešnih idej, ki jih ekipe sanjačev nato ugotovijo, kako jih uresničiti. In kako bi lahko Ukrajina to uresničila, je osrednje vprašanje za danes. Pojdimo nazaj. Ukrajina ima težave pri zaustavljanju prihajajočih balističnih raket. Tukaj ni veliko dobrih obrambnih možnosti poleg sistema Patriot. Vendar pa je prestreznikov po vsem svetu malo. Združene države niso pripravljene odpreti svojih zalog zaradi trenutnega konflikta v Iranu. Zato je najboljša alternativa, ki jo ima Ukrajina na voljo, ta, da preventivno napade ruske balistične rakete, bodisi izstrelilnike tik pred razmestitvijo ali proizvodne obrate med izdelavo raket. Prva možnost je težka, ker so izstrelitvene naprave mobilne. Druga možnost je težka, ker Rusija skriva svojo proizvodnjo zunaj zahodnega dela države. A največji problem od vseh je očitno dogovor med Moskvo in Pjongjangom. Zdaj Ukrajine ne obstreljujejo več samo ruske rakete. Zdaj so to tudi severnokorejske rakete. Čeprav so možnosti za uničenje ruske proizvodnje balističnih raket zahtevne, so možnosti za uničenje severnokorejske proizvodnje balističnih raket še slabše. Prej smo že govorili o tiraniji razdalje. Ustvarjalna rešitev je, da pošljemo nekaj pomorskih dronov blizu polotoka in nato kvadkopterji začnejo iskati cilje. Toda tudi če prezremo vse druge operativne težave, ki bi se lahko pojavile, to ni operacija pajkova mreža. Napadate utrjene stavbe, ne pa letal s fiksnimi krili, ki bi bila izpostavljena na letališki svezi. Zato je v petek v skupnosti, ki spremlja vojno, završalo, ko so se pojavile govorice, da je Ukrajina zadela severnokorejski vlak poln balističnih raket. Zdelo se je, da gre za elegantno rešitev omenjenega problema. Če je uničenje proizvodnega obrata izjemno težko, potem preprosto počakajte, da rakete zberejo na enem mestu. Imajo neprijetno tendenco, da eksplodirajo, zato morate samo podreti prvi domin in nato opazovati fantastičen ognjemet. Po govoricah, Ukrajina ni dolgo čakala, da ukrepa, potem ko so rakete zapustile Severno Korejo in je uničila vlak približno 6000 km od frontne črte. Vidite, zakaj bi ukrajinske specialne enote želele, da je tako, kljub razdalji. Rusija in Severna Koreja imata le majhen skupen mejni pas. Če veste, da bo Severna Koreja dostavljala rakete po železnici, potem veste, da morajo iti skozi tot. Ko vlak zavije za ovinek, lahko izgubite to predvidljivost, če je Rusija pripravljena vlak umakniti iz glavne proge transsibirske železnice. Tukaj je samo ena težava. Ni zanesljivih indicev, da se je ta operacija dejansko zgodila. Da bo jasno, ni zanesljivih dokazov, da se ta operacija ni zgodila. Toda običajno je dokazno breme na strani tistih, ki trdijo, da se je zgodil nov dogodek, in ne na strani ekipe, nič se nikoli ne zgodi. Izvorni vir se zdi, da je objava na Telegramu ukrajinskega vojaškega blogerja, ki navaja anonimne uradnike. In v našem pogumnem novem medijskem svetu, kjer bleščeči naslovi prinašajo klike in posamezni novinarji nimajo institucionalnih težav, če podajajo lažne ali zavajajoče trditve, mnogi drugi so se pridružili, kar je v nekaterih spletnih skupnostih ustvarilo vtis, da gre za uveljavljeno dejstvo. Potem pa je minil konec tedna. Noben od osrednjih medijev o tem ni bil pripravljen poročati. Rusija o tem ni imela ničesar za priznati, Ukrajina pa zanj še ni uradno prevzela odgovornosti. Naj bom jasen, nimam neodvisnih informacij o tem, ali se je to dejansko zgodilo. Mislim, da je v trenutnem medijskem okolju nasplošno dobro biti previden. Čudno je, da Ukrajina napada ne bi objavila, glede na vznemirjeno, a omejeno medijsko pozornost, ki jo je ta prejel. Tako bi dobila resnično medijsko pozornost, ne le razprave znotraj pro-ukrajinske odmevne komore, takšno medijsko pozornost, ki vpliva na javno mnenje. In morda ima Ukrajina nekatere pomisleke glede operativne varnosti, zato vlada ostaja tiho. A po drugi strani je še vedno nenavadno, da novinarji osrednjih medijev niso našli nikogar v vladi, ki bi bil navdušen, da bi razkril veliki uspeh prejšnjega tedna. V redu.
Morda je operativna varnost v Ukrajini pri tej zadevi res zelo dobra. Nekaj 10 balističnih raket na vrhu eksplodirajočega vlaka bi bil res nekaj za videti. Kako to, da še nihče iz Rusije ni objavil slik tega na družbenih omrežjih? Morda je bilo mesto sabotaže na oddaljeni lokaciji, morda pa imajo Rusi tudi strogo operativno varnost in jih skrbi, da bi razkrili obseg škode, podrobnosti o vojaškem vlaku ali posebnosti glede tega, kako Severna Koreja prenaša balistične rakete. Vse to je mogoče, vendar lahko vidite, kako bi se zaradi kopičenja vseh teh točk morali pojaviti določeni dvomi. Kljub temu se morda tukaj osredotočamo na napačno vprašanje. Morda zanimivejše vprašanje ni, ali se je napad zgodil, ampak kako bi lahko Ukrajina z napadi na vlake ciljala na severnokorejski raketni program. Kot izhodišče bi bil ta domnevni napad težko izvedljiv. Bombardiranje železniške proge samo po sebi ni tako težko. Na voljo je dobesedno na tisoče kilometrov tirov in ni izvedljivega načina, da bi ves ta teritorij ves čas nadzorovali, še posebej, ker se velik del nahaja v globoki ruski divjini. Edina težava pri tem delu je, kako spraviti operativce v to območje. Vendar že vemo, da so v državi, glede na sabotažne operacije, ki so se zgodile drugje. No, težava je priti v Rusijo, ne pa se gibati po njej, ko si enkrat notri. Zato je varno sklepati, da ima Ukrajina prijatelje povsod znotraj federacije. Poleg tega, bolj ko se oddališ od Moskve, manj domačine zanima, kaj se dogaja s politiko Kremlja. Ne bi bilo nerazumno, če bi Ukrajina najela diskretno pomoč v oddaljenih regijah države. In v tem bi zagotovo bilo nekaj poetičnega. Kremelj že leta dejansko uporablja državljane z vzhoda kot plačance. Tudi ni tako težko časovno uskladiti detonacije s prihodom vlaka. Dejansko potrebujete le daljinski sprožilec in način za spremljanje tirov. Pritisnete na gumb in to je to. Vemo, da zna Ukrajina take stvari dobro časovno uskladiti tudi pri veliko težjih operacijah. Spomnite se, da je bil najbolj uničujoč napad na Krimski most časovno usklajen tako, da je tovornjak eksplodiral, ko je bil blizu vlaka z gorivom na vzporednem mostu, da bi vžgal to gorivo in povzročil še večjo škodo. Nameščena bomba proti premikajočemu se vlaku je veliko lažja operacija. Prav tako moram poudariti pomen železniškega dela strategije. Pogosto obstaja napačno prepričanje, da je sabotaža železnice za tarčo velika logistična nočna mora. No, lahko je, vendar če vse, kar počnete, je razstreljevanje dela tirov, je čas popravila vprašanje ur. Pravzaprav, glede na lokacijo, lahko traja ekipam za popravilo dlje, da pridejo na kraj dogodka, kot pa da dejansko opravijo popravilo. Zato je napad na velik vlak tako ključen. Cilj je iztiriti vlak, tako da oblaži čez tire. Uspeh tukaj pomeni več kot le nekaj ur začasnega popravila. To pomeni resno rušilno operacijo. Vsako komponento je treba odveči ali dvigniti z železniške proge. Šele takrat se lahko železniške ekipe lotijo lažjega dela. Kljub temu ni zagotovila, da bo to povzročilo zamik za več kot nekaj dni do enega tedna. Ključno je, da si zapomnite, da za ponovno vzpostavitev železniškega prometa ni potrebna popolna sanacija območja. Preostanek sanacije je mogoče opraviti, medtem ko vlaki vozijo po novih tirih. In o potekajoči vojni si lahko predstavljate, da Rusija ne bo imela nič proti, če si bo pri varnosti privoščila kakšno bližnjico. Če bi res želeli upočasniti rusko logistiko, bi razmišljali o bombardiranju mostu. Seveda obstaja kar nekaj možnosti. Toda, kot smo videli na Krimu, je mogoče manjše mostove hitro popraviti, večje mostove pa je težko popolnoma uničiti. Zato je poudarek na bombardiranju kateregakoli dela tirov, ko je na njih vlak. Dejansko je Ukrajina trdila, da je izvedla takšen napad, čeprav z veliki manj pompa, novembra lani, približno na istem območju Daljnega vzhoda kot domnevna operacija prejšnji petek. Kar gledate, je video posnetek, ki ga je objavila Ukrajina, da bi prikazala napad. Vendar upoštevajte, da je to vlak. To ni bil poseben vlak poln severnokorejskega orožja. In zdi se, da potem ni bilo nobenih dolgoročnih težav z železniško progo. Zato je danes tako pomembno, da poskušamo uničiti same rakete. Dejansko je zadeti določen vlak, še posebej vlak, ki prihaja iz Severne Koreje, veliko težja naloga. Vedeti bi morali, da je bil vlak naložen in da bo kmalu prečkal mejo.
Kako bi vedeli, da bo takšen vlak kmalu odpeljal? Najboljši način bi bil prisluškovati pogovorom, ki potekajo v Moskvi. Ukrajina bi lahko imela nekoga znotraj, ki bi posredoval te informacije. Druga možnost je, da je to dobra naloga za signalno-obveščevalno dejavnost, pri čemer so Združene države Amerike na tem področju prevladovale nad Rusijo že od začetka invazije. Pravzaprav se zdi, da je prav zaradi tega Združene države Amerike tako odločno trdile, da bo do invazije sploh prišlo. Ker kerambiška obveščevalna skupnost še vedno sodeluje z Ukrajino, bi to lahko bil del rednih paketov, ki si jih izmenjujeta strani. Potem si lahko ogledamo še drugo polovici enačbe – Koreja. Južna Koreja ima seveda ljudi, ki poskušajo prodreti v obveščevalno mrežo Pjongjanga, kar je jezikovno in kulturno nekoliko lažje kot za Ukrajino. Po eni strani Seul ne bo ravno žalosten, če balistične rakete zapustijo polotok. Vendar ne pozabite, da to Severna Koreja počne zaradi svojega gospodarskega interesa – korist. In na dolgi rok bi si Južna Koreja želela, da bi Rusija gledala na Severno Korejo kot na nezanesljivega partnerja. Tako je mogoče, da bi južnokorejska obveščevalna služba lahko posredovala informacije Ukrajini. To bi lahko zožilo časovno okno na kakšni 2 uri. Od tam bi lahko postavili opazovalca pred ciljno lokacijo, da bi spremljal vlake, ki vozijo mimo, počakali, da označi pravega in nato posredovali signal ekipi za detonacijo. Druga možnost je sledenje v realnem času s satelitskim nadzorom. V bistvu je za kaj takega sposobna le Združene države Amerike. CIA in Pentagon že spremljata Severno Korejo. In mislili bi si, da bi vlak, ki ga natovarjajo z balističnimi raketami, pritegnil precej pozornosti. Glede na vse govorice o severnokorejski pomoči Rusiji, je celo mogoče, da bi nadzor zaznal vlak, še preden bi signalna obveščevalna služba dobila namig. In da je stvar še lažja, imata Severna Koreja in Rusija le tisto omenjeno ozkokopensko mejo, ki jo ločuje 600-metrski železniški most. Opazujte most in videli boste vsak vlak poln raket, ki gre čez. Od tam naprej gre spet le še za posredovanje sporočil ukrajinski ekipi. Torej, ja, to bi bil verjeten način za reševanje problema. Ukrajina trdi, da je že prej naredila nekaj podobnega. Edina razlika je v tem, da je treba napad časovno uskladiti tako, da zadene določen vlak, kar je le nekoliko težje kot prej. Ali je Ukrajina to že storila, ali pa bo to kmalu storila, pa presega moje pristojnosti. Medtem pa ni nad mojimi pristojnostmi pisanje odličnih knjig o začetku vojne. To je v bistvu opis dela mojega samospoštljivega akademskega alter ega. Za več informacij o njih preverite opis videoposnetka. Če vam je bil današnji video všeč, ga prosim všečkajte, delite in se naročite na kanal. In se vidimo jutri. Pazite nase.